najlepša kolesarska steza do zdaj, ko sem bil v Avstriji, poglejte to, no. A ni čudovito, no. Meni zdaj se zdi ful lepo, no, primer, poglejte pa to, narava okoli, poglejte to, no. Jaz sem bil manj tistih ribih, tamle gor, če vidite. Evo. Ja, kar lepo. Po 8 km sem kar v redu. Je pa kar staran klanec, če ga sploh ne poznaš. Drugače pa super. Najlepša kolesarska steza do zdaj, ki sem vozil kdarkoli na teli. Vozimo na Kajgnusu. Ta kolo je gorsko kolo. Ima 3 prestave od spredaj in 8 od zadaj. Zanimivo, kar ne? 8×3, 24 prestav. Zanimiv podatek za tale kolo, pa lepe barve. Ja. Se vidimo.